V naselju Tuncovec, vzhodno od Rogaške Slatine, si je mlada družina zasnovala dom, za katerega sta lastnika imela zelo jasno vizijo, kaj želita. Predvsem pa sta oba bila odlično opremljena z znanjem, veščinami in voljo, da večino stvari postorita sama. Poleg tega pa sta si zastavila cilj, da ga, ko bo končan, predstavimo v naši oddaji. In rezultati so naslednji. Tale lična, pritlična hiška navdušuje s preprostostjo, z marsikaterim skritim detajlom in z nečim, kar v dnevni sobi še nismo videli. Anja in Luka, zdravo. Najprej eno vprašanje. Sigurno je prvo vprašanje, ki ga sicer dobita, a ne? Zakaj imate motor, dirkalni motor sred jedilnice? Ta 20 let stari motor sem si omislil tu, da me včasih malo pomeri, malo boljšo voljo spravi. Pa malo nostalgije po dirkaških časih pričara tu v hiši. Anja, kako ste vi sprejeli dejstvo, da bo sred hiše stal motor? Noben problem. Sem tudi jaz navdušena nad motociklizmom, nad samimi dirkami, tako da sem pa takoj za to idejo. Koliko ste bili pa vi noter v tem tekmovalnem športu? 10-13 let sem kar aktivno dirkal. Ja. Vidva sta se odločila za pritlično hišo, torej nikamor ni treba po nobenih stopnicah. Odkot ta odločitev? Od nekdaj sva vedela, da pač želiva enostavno, pritlično hišo. Vsake stopnice bi nam pač enostavno bile odveč. Ampak zakaj to? To je skrb že za stara leta ali kako? Niti ne. Najbolj se je šlo mi za to, da bom lažje motor vem pa not premikal. drugače pa htela smo pritlično hišo že iz tega stališča, ker pri Anjenih starših in pri mojih starših so hiše z dosti stopnicami. Pa sem rekla, da hočemo enostavno dostop brez stopnic. Dvokapna pritlična hiša, ki jo je po Lukovih idejah projektirala kar Anja, ki je gradbenica, je zidana iz opeke in obsega 130 kvadratnih metrov. Parcela je sicer omogočala izgradnjo večjega doma, a je lastnik vse skozi vedel, da potrebuje tudi veliko garažo. Kako to, da ste se odločili za tako skromno število kvadratnih metrov? Ja, nekak smo bila vezana pogovor hiša-garaža, zdaj pa vsak kvadrat, ko je tu šel gor dol, je pol tudi pri garaži se meni poznalo, ne? Ker mora biti približno, da je fair za oba. Ne? Če bi bila hiša večja, bi bila garaža manjša na ta račun. Tako, ja. Skupna bruto kvadratura je morala biti. Tako, okay, tako, razumem. Ja. Kako pa to, da ste se odločila za klasično gradnjo? Za klasično gradnjo smo se odločila, ker nam je bila najbolj domača. Obe družini, tako moja in Anjina, so vpleteni v gradbeništvo. Tako da smo večinoma vse naredili sami. Anjina starša sta rešila detajl z žaluzijami pri kotnem oknu, ker se ukvarjajo z senčili. Seveda pa brez sorodnikov in prijateljev ter Anjinega bratranca Simona gradnja ne bi bila tak tekoča in zabavna. Ogromno sta mi pomagala ata in nemški očar Max. Kako je pa nemški očar pomagal? Skos je bil zraven, od jutra do večera je bil glavni na gradbišče. V bistvu ima največ ur na gradbišču. Ja? Ja, vse ure je on podpisal. Pa ta moj, ampak žal jih ni več med nami, se bom pa s hvaležnostjo spominjal. Anja, ste sodelovala s kakšnimi arhitekti tudi za notranjo opremo? Posebnimi arhitekti sodelovala nisva, v bistvu sva sodelovala drug z drugim. Vse ideje so najine. Luka je dosti v bistvu vas, vašo oddajo Ambiente spremljal in že nekdaj vedel, da mora biti vse popolno, da se to enkrat tukaj pri vas pokaže. A res, Luka, vi ste hoteli imeti hišo v Ambientih oziroma? Večkrat je bilo tako, smo kaj delali lazanjo, pa smo že bili proti večeri živčni, pa smo se kaj skregali, pa je bila Anja huda, pa sem vedno rekel, da je malo še treba zrihtati, da bojo Ambienti zadovoljni, ne? Mlada lastnika sta si za prvi skupen dom, kjer živita s sinom Markom, naložila veliko izzivov. Med zahtevnejšimi elementi stavbe izpostavita kotno panoramsko okno, za katero je bilo treba v stropni plošči vpeti nosilne gredi. Za enostavnejše vzdrževanje objekta sta izbrala okna z zunanjim okvirjem iz aluminija, iz enakega materiala je tudi nadstrešek. Pločnik okoli hiše sta dala izdelati iz štokanega betona. V vetrolovu sta tapicirala 3D oblogo, ki služi za odlaganje plaščev.
Kuhinjo sta izbrala v pastelno-zeleni barvi in za pohištvenimi vratci v kotu skrila prostorno špajzo. Otroški sobi sta predelila ne s steno, temveč z omaro, da lahko z umikom pohištva kadarkoli iz dveh malih naredita eno večjo sobo. V družinski kopalnici sta si v pršni kabini omislila zgolj tri velikanske keramične ploščice, da je čim manj fug in čiščenja. Na domiselni leseni steni v kopalnici za goste pa zbirata fotografije lepih spominov. Pobliže si poglejmo še bivalni prostor, ki se prek steklenih površin čudovito povezuje z okolico. Programska zasnova takega enovitega prostora je ponavadi, da je kuhinja in potem jedilnica in potem nek dnevni počitek. Vidva sta se pa odločila razbiti oziroma, po domače rečeno, si podaljšati pot od kuhne do jedilne mize. Zakaj je ravno tukaj dnevna soba in kavč? Hotela smo imeti, da se ti prvo ponudi kavč, ko stopiš v hišo. Tako da je kavč središče tega glavnega prostora, zato smo pač jedilno mizo omaknila malo ob stran. Je pa res, da na jedilni mizi zato mogoče manj njejmo, zato ker je dolga pot iz kuhinje do jedilne mize. Ja, in se zadržujemo na klopi ob otoku, ne? Aha, v resnici se verjetno veliko obrokov zgodi in veliko pogovorov. Večinoma vsi. Mm-hmm. Povejte mi še zgodbo o tem kaminu, ki je prav tako en tak impozanten kos, ki ga ne moreš ne opaziti. Ja, sprva kamina nismo želela imeti v hiši, potem pa me je Odanje stric prepričal, da bi bilo le fajn, da je kamin že zaradi romantike. Ampak Anja, a je torej kamin da dovolj romantike? Je kaj na tem? Ali je slučajno več romantike v garaži? Mislim, da je kar več romantike v garaži, ja. A gremo še tja pogledat? Lahko. Ja, gremo, ja. Uf, Luka, tole sem čakal, da gremo malo v moške prostore. In wow, a to je zdaj ta garaža. Zato si se boril, ne? Ja, zato sem se boril, da je to malo večje, pa da malo manjše. Kakšno je bilo načrtovanje te garaže, mislim? Kakšna je bila tvoja osnovna ideja? Garaža je vkopana v breg, ker že drugače ni šlo zaradi parcele. Fasada je narejena iz vlakneno-cementnih plošč, katere sem lepo na aluminijasto podkonstrukcijo. V notranjosti garaže smo s prijateljem naredila delovni pult in opremila garažo, tako da imaš občutek, kot da si v dirkaškem boksu. Igrače v garaži pa naredijo meni najljubši prostor. Igrače, ha? Sodoben videz garaže sta lastnika dosegla s fasado, ki jo obdajajo vlakno-cementne plošče Swiss Pearl Zenor v antracitni barvi. Temna obloga pomožnega objekta ustvarja protiutež belini stanovanske hiše in tako jasno razmejuje garažo in bivalni del. S fasadnimi ploščami sta obložena tudi vhodni portal in okenski detajli. Velika prednost fasadnih plošč Swiss Pearl je prav možnost oblikovanja edinstvenih rešitev, ki so odraz uporabnikovih želja in potreb. Odlično se kombinirajo z različnimi fasadnimi materiali, naj si gre za kontaktno fasado, kamen ali les. Predstavljeni objekt je tudi primer dobre prakse, kjer so fasadne plošče Swiss Pearl strokovno ugrajene. Lastnik jih je natančno nalepil na aluminijasto podkonstrukcijo. Le s pravilno izvedbo lahko fasadne plošče, poleg sodobnega dizajna, ponujajo tudi druge prednosti za kakovostno bivanje več desetletij. In tale sedišča so tudi legendarna. Ja, to pa, ko imaš sod za olje prazen, je najlažje, da narejiš sedež z njega. Ne? A je vedno v garaži tako pospravljeno, a je to zdaj sam zaradi ambientov, a v resnici to sploh ni delavnica, ampak je samo vse skupaj ena fajn kulisa, da se fajn počutimo, pa imamo občutek, da smo v garaži. Vedno je tako pospravljeno. Ko kaj delam, sicer tist teden, če kaj še razstavim, je tak, da ni najbolj za ambiente, drugače pa vedno pospravljeno vse na svojem mestu, ker sem tak tip človeka, da mora biti tak, ko me Anja pokliče po telefoni, kje je to pa to. Iz glave povem, da je to v četrti cajkišti, v četrtem ladljici. Zanimiva zgodba je pa tudi za škarfo, katera se dotika garaže. Za škarfo smo pripravili mi samo izkop in podložni beton. Sama škarfa je pa narejena v betonarni pomeri, zalita, pripeljana sem in postavljena. Vem, da nima čisto nobene zveze z ambientom, ampak ta stvar do stotke potegne v 4 sekundah. Na koncu lahko rečem samo, da ne vem, nimam pojma, ne znam se odločiti, a mi je ljubše tukajle v garaži ali tam v hiši.